Pozdravljeni, torek je, kar pomeni, da se bomo v živi posvetili temi, ki lahko močno vpliva na naše počutje in predvsem zdravje. Danes bo govora o soji. Mnogi na njo prisegate, mnogi ne. Ali je soja res tako dobra, kot nas recimo prepričujejo, ali pa lahko na naše zdravje vpliva tudi negativno? Odgovor na to in mnoga druga vprašanja pozna Sandi Bitenc. Ostanite z nami, če vas ta tema seveda zanima. Za sojo sem že večkrat slišala, da pravijo, da je naravna zdrava hrana. Spet drugi pravijo, da temu ni tako in da soja lahko celo povzroči raka. Komu ali čemu verjeti, pa Sandi Bitenc, strokovnjak za prehrano in vadbo. Sandi, pozdravljen. Pozdravljen, Natalija. Bo kaj narobe, če priznam, da soje še nikoli v življenju nisem niti poskusila? Ne, bodi srečna. Sem pa verjetno ena redkih, ne, ki še ni dala soje v usta v kakršnikoli obliki. Kaj pa vem, sicer soja postaja popularna, se mi zdi, pri nas niti ne toliko moče kot kje v tujini, ampak še zmeraj je tisti okus odvrača ljudi od soje večinoma. Kaj pa je sploh soja? Jaz bi tako, ko sem videla slike, ko smo pripravljali nek material za današnje oddaje, bi rekla, to je neka stročnica. Vse tako mi je delovala. Vse dejansko je stročnica. Aha. Tudi take ljudje, verjetno soje niti prav v pravi obliki še, zelo redki so jo videli. No? Uh-huh. Čisto tako, ker soja dejansko, ko jo jemo, je zmeraj procesirana. Dejansko, se pravi, soja bi še najbližje bi bila, če bi ga primerjali s kakšnim stročnim fižolom ali pa nekaj takšnega. Mogoče sliči še celo po obliki malo na kakšne olive, čeprav zraste čisto drugače. Se mislim, da imamo fotografijo. Ja, bomo mi to vse pokazali. A kakšnega okusa pa je, glede na to, da je še nisem okusila, ti si jo že jedo verjetno? Moram reči, da nisem jedo prave soje kot takšne, ne? Uh-huh. Ker namreč soja je strupena. A res? Ja. Kot takšna, če bi jo kje mi otrgali recimo in dali v usta? Je strupena in to zelo. A res, to pa nisem vedela. Ker sojo namreč tudi v medijih, pa v vseh člankih in podobnih, ne, slišimo, kako je soja dober nadomestek za kako drugo hrano, ki je ne moremo, ne smemo uživati. Ne. In sem vedno imela ta vtis, da je pač soja zelo pozitivna, torej ima tudi negativne učinke lahko na nas. Vsekakor, tudi bova danes malo skozi oddajo povedala o teh negativnih učinkih, ampak čisto tak že ena zadeva je takšna, da dejansko soja v prehrani ljudi ni obstajala. Morda se je začela uporabljati tam 2000-2500 let nazaj, nič kaj več. Ravno zaradi tega, ker je ljudje niso znali pripraviti. Ne? Zaradi tega, ker je potrebna določena procedura pri pripravi, fermentacija in to so kar daljši procesi, da se uničijo ti antinutrienti recimo v soji. Antinutrient, to je nekaj, kar je nasprotno hranljivemu? Ja, dejansko je res nasprotno. Nasprotno hranljivemu je ravno zaradi tega, ker veže na sebe hranljive snovi. Se pravi, ti so, kar mi rabimo, dejansko jih veže ali pa recimo uničuje naše encime, da ne moremo prebavljati hrane. Torej, takšen kradljivec je pravzaprav, ker nam vkrade to, kar bi naše telo dejansko potrebovalo. Ja, res je, ja. Oh, grda soja, grda, dobro, no. Zdaj, okusi so različni, to je treba vedeti, ne. Eni bodo na njo prisegali celo življenje, spet drugi, jaz dvomim, da jo bom kdaj dala v usta, zdaj sploh, ko si mi povedal te stvari, ne. Pa že zadnjič, ko smo govorili recimo o razstrupljanju telesa, torej tisti, ki jejo sojo, bi morali vsake toliko razstrupiti svoje telo? Sigurno, zdaj že tako je, soja ima, recimo soja vsebuje kar nekaj težkih kovin, že zaradi same predelave, pa tudi že sama kot takšna jo vsebuje. Kje pa sploh raste soja? Odkot k nam prihaja? Kje jo gojijo? Večina proizvodnje je danes v Ameriki dejansko. A res? Ja, drugače pa izvira pa iz Kitajske. Aha. No, dajmo pogledati režija, prosim, kar za prve sličice, veliko stvari smo vam tudi danes skušali napisati. Evo, tukaj imamo kar nekaj tradicionalnih sojinih izdelkov vzhoda, smo to poimenovali, v spodnjem desnem kotu tako zgleda soja, torej, ne? Ja. Je mehka na otip, trda? Ne, trda je. Trda, ja. Dobro. Drugače, čisto tak, ne vem, imamo fotko, ki je, kakšna je, ko raste? Ja, imamo na koncu, da tistega še pridemo, moramo zdaj tisto pokazati. Jaz sem za konec pustila, da bodo ljudje znali povezati stvari, ki jih bova najprej povedala, torej miso, tofu, sojna omaka in potem, kako izgleda, da si bo znali predstavljati. Tako da, dajva iti po tem vrstnem redu, da bomo vedeli, o čem govorimo. Miso, tempeh, sojna omaka, tofu in še nekaj.
Slišala sem že, nimam pa pojma, zakaj gre. Dansko to, kar si zdaj naštela, so te tradicionalni sojini proizvodi, ki so se dejansko pojavljali skozi zgodovino. Ker soja kot masovna prehrana se je začela uporabljati šele v prejšnjem stoletju dejansko. Ne? Ker mora biti res zelo, zelo procesirana. Recimo čisto osnova, se pravi še pred misotom, je dejansko bil kjang. Kjang? Ja, bila je ena zelo, zelo podobna stvar misotu. Tukaj so dejansko vse te naštete zadeve so dejansko fermentirane. Kar pomeni? Kar pomeni to, da se dodajajo določene bakterije v sojo, da se potem dejansko da prebavijo, enostavno predprebavijo sojo kot takšno. In zaradi tega razgradijo določene snovi notri, ki so za nas neužitne in nam škodijo. Torej dejansko pravzaprav že zaradi fermentiranja nam škodi soja posledično? Ne, zaradi fermentiranja nam dejansko koristi. Aha, dobro, samo da ne bo pomote. Okay, torej tudi če rečeva tak, to so recimo, to kar je tukaj našteto, pa jaz bi mogoče se celo tofu izvzel, so dejansko edine koristne oblike soje. Ki so torej dobre za našo telo. Ki nam lahko prinesejo nekaj koristnega. Super, da me tako popravljaš, ker kdo bi si mislil, da lahko o soji toliko povemo, kot bomo danes. Soja super, na krožniku je in fajn. To je moj pogled je na pa, sojo. Tudi, s čem je pa problem, da danes tega dejansko ni več na krožniku. Tofu še sicer je, tofu je dokaj popularen danes, s tem pa, da ima zelo, zelo malo še dejansko pri samem procesu priprave z neko tradicijo. Ok, torej dejal si kjang, torej čisto neka kitajska zadeva. Tam se je vse skupaj začelo, recimo ni 2500 let nazaj. Pred našim štetjem potem. Tam so dejansko sojo so dejansko prekuhali, razkoščičili, potem so dodali včasih tudi kaj mesa notri ali pa kakšne ribe ali kaj takšnega, dodali potem te bakterije, ne? In tudi te različni tipi hrane, ne? Fermentirani, se dejansko razlikujejo potem, katere bakterije se dodajajo. Ne? Aha, v osnovi torej to gre za eno stvar, torej sojo, ki je samo na različne načine fermentirana. Ja, okay. Recimo, tako lahko poenostavimo. Ne? Miso je dejansko ena taka pasta fermentirana in miso lahko, proizvodnja misota traja od enega leta pa do tri leta. Dejansko se da v takšne zaboje in potem se tam dejansko pusti, da se te stvari fermentirajo, da bakterije svoje naredijo in proizvodnja sama traja eno do tri leta. Zdaj pa po vse verjetnosti danes si čisto tak, če gledamo to komercialno, si ne moramo privoščiti, da bomo kaj takega recimo prodali vse največje firme, ker enostavno to ni rentabilno. Se ravno to sem hotela vprašati, a lahko jaz kje kupim ta miso in če ga že dobim, to pomeni, da je star že dejansko tri leta? Ne, miso se dejansko lahko kupi, ampak današnji miso ti komercialni se naredijo... Ni videl pravega misa. Ne, se pravi, tam do tri tedne jih delajo maksimalno. Torej vse pospešijo in še iz tega vidika slabše vse. Naredijo. Ja, seveda, potem je ogromno kemikalij zraven, plus tega, zdaj tak miso, ki je toliko časa fermentiran, izgubi se res skoraj vse antinutriente. Bomo videli potem, eni tistih glavnih so dejansko zaviralci enih naših encimov za prebavljanje beljakovin. Encimi so dobri fantje v našem telesu, ne? Vsekakor, ja. Dobro. In recimo miso, pravi miso, obdrži manj kot 1% tistih osnovnih zaviralcev, teh encimov. Torej miso, če že se ga bolje izogniti? Ne, jaz bi rekel, tisti, ki je do sojo. Ravno miso. Ravno miso. Miso bo najboljši, sigurno. Ok, sledi tempeh, lahko prebavljiva fermentirana soja iz Indonezije. Tempeh tudi se kot neko tako zelo starodavno ime sliši. Ja, sej se. Ja, ampak tempeh dejansko, prvi zapis za tempeh izhaja iz leta 1815. A res? Ja. Čista proizvodnja kot takšna se je razvila na podlagi enih preš, ki so jih uporabljali za stiskanje kokosa tudi. In dejansko zaradi tega tudi ni mogoče, ker te stvari niso bile izumljene pred letom 1600.
našega štetja, seveda, ne govorimo. Se pravi, to ni neka hrana, ki bi res bila zelo, zelo dolgo v prehrani človeka. Sojina omaka, zato sem že slišala, če sem šla kdaj v kakšno kitajsko restauracijo, sem videla, da je meso v sojini omaki. Dosti krat se tam dodaja sojina omaka, ja. recimo, zelo, zelo popularna je tudi v kakih japonskih restauracijah. Uh-huh. Predvsem Japonci so tisti, ki so sojino omako popularizirali. Okay. Je pa spet tak, sojina omaka dejansko nastane kot stranski produkt pri proizvodnji misota. Ampak spet to je zelo, zelo dolg proces. Danes se sojina omaka naredi v roku 1-2 dni. In je dejansko ohrani zelo, zelo dosti antinutrientov. Tako da, če imate možnost, dejansko poiščite res sojino omako narejeno na tradicionalni način. Tofu, sirup podoben sojin proizvod. Za tofu sem že slišala, nisem ga pa še jedla. Tofu pa je dejansko zelo, zelo popularen, ne? Ker je enostavno, je dokaj kompakten. Prej vse te stvari, ki smo jih prej našteli, razen tempeha, niso ravno kompaktne in tudi že na oko ne zgledajo ravno, kak bi rekel, da bi lahko bile dobre. Tako zelo se vlečejo lahko in tudi nimajo nekega vonja. Recimo natto je tudi ena takšnih stvari, ki... NATTO, zato sem tudi slišala. Je ena tradicionalna hrana in tista pa dejansko, ko jo servirajo, jo servirajo v posebni sobi, zato da ne moti. Ker smrdi. Točno tako, ja. Kaj od tega vsega naštetega? Natto, miso, tempeh, sojino omako, tofu si ti že poskusil? Sojino omako sem poskusil, tofu sem poskusil. A tofu se reče prav? Tofu. Dobro? Ja, no, vemo vsi, zakaj gre. Da te poskusi, če vas zanima, kakšen je okus. Torej, to, kar sva zdaj naštela, nakratko opisala, če že mora ali želi nekdo jesti sojo, naj je točno te proizvode na podlagi soje. In tofu je iz tega mogoče še najslabši. Ravno zaradi tega, ker ni fermentiran. Dejansko je narejen podobno kot skuta. Ne? In delali so ga, tradicionalno so ga delali tak, da so recimo sojo, ko so jo skuhali, so dodali magnezijev klorid, ki so ga dobili iz morske vode. In so ga, dejansko je to koaguliralo, se pravi, naredilo je neke vrste skuto. Potem se je, lahko rečemo, da sirotka odlila in je, ta tofu je dejansko skuta soje, če rečemo tak, in ni fermentiran. Kaj še fermentacija povzroči, je zelo, zelo dosti vitaminov. Jih doda. Predvsem B-vitamini, tudi B12, lahko, se pravi, te bakterije lahko proizvedejo vitamin B12, ki ga dejansko ni v rastlinski hrani. B12 je pa dober za? B12 sodeluje, ne vem, če že samo gremo na proces metilacije, ki je dejansko en večjih ključnih procesov v telesu, igra zelo, zelo pomembno vlogo tam. Tako da, če gremo, res ogromno, ogromno stvari je vezanih na B12 v telesu. Ne? Od razstrupljanja do srčno-žilnih bolezni. Skratka, deluje pravzaprav pozitivno tudi na naše telo. Tempeh, recimo, ima zelo dosti vitamina K. K? Ja. Zakaj se pa vitamin K vitamin, je dober? Vitamin K pa je dober za zdravje kosti, recimo. Za kosti? Ja. Zanimivo. To bi lahko poskusili, ne? Zakaj pa ne? Torej, to so tisti tradicionalni sojini izdelki vzhoda. Gremo režija kar naprej, veliko zanimivo, kot rečeno, smo pripravili in zapisali. Slišala sem že za sojino mleko, pa prej tisti tofu, ki sem ga omenila. Za sladoled, recimo, nisem vedela, da obstaja iz tofuja, ampak gremo po vrsti. Sojino mleko in napitki. Poznam žensko, ki svojega otroka, dojenčka, hrani na sojino mleko. Tukaj bi jaz, to bi jaz zelo, zelo odsvetoval. Zakaj? Sojino, naprej bova tudi videla, dejansko sojino mleko ohrani ogromno, ogromno slabih snovi soje. In recimo, kar bi rekel, največji problem v prehrani dojenčkov je z raznimi fitoestrogeni, torej razni izoflavoni, tega je ogromno notri, lahko povzročijo
oziroma sigurno bodo vplivali na estrogene v telesu. Spravi, dejansko delujejo kot neki, simulirajo delovanje estrogenov, spravi hormonov, ki jih telo samo izloča. In to je zelo, zelo taka delikatna zadeva. Ne? V razvoju dojenčka pridejo določeni časi, kjer se posamezni estrogeni ali pa tudi ostali hormoni dejansko dvigujejo in povzročajo razvoj določenih organov in tako naprej, ne, določenih sposobnosti dojenčka. In to razmerje, ne, pa dejansko ta cikl lahko soja tudi poruši. Aha, torej negativno vpliva dejansko. Kaj se dejansko dogaja danes pri recimo malinko starejših otrocih, ki so bili kot dojenčki hranjeni z kakšnimi sojinimi formulami in tako naprej. Recimo, punce dobivajo prezgodnjo menstruacijo prva, že pri 8 letih recimo. Ne. Tudi pri 2 letih že lahko pride do razvoja prsi. Res? Ja. In torej te stvari so bile z sojo povezane. Torej dejansko vpliva k hitrejšemu ali pa bolj nagnjeno k razvoju neke ženskosti ja. Kot pa... Lahko si samo mislimo, kaj to naredi pri moškem. Ja, sej zato. Ja. Ojej. Napitki, kakšni napitki so to? So to mišljeni kot neki taki napitki, ko jih mi poznamo, kakšni šejki ali kaj podobnega? Ne, šejke bi jaz potem ločil, ki jih imamo kasneje, dejansko kot beljakovinske preparate, kot takšne. Dobro. Ampak da se dobiti tako, kot je sojino mleko, se da tudi dobiti kakšne sojine napitke z raznimi okusi. Jogurte, pudinge tudi. A piše to na jogurtu, da je iz soje? Zdaj, tak je, dosti krat se jogurti pa take stvari promovirajo kot zdravi, zato ker imajo sojo zdrave. Drugače pa... Marketinška poteza? Ja, vsekakor. Ok. Drugače pa zmeraj mora v deklaraciji pisati, da vsebuje... Sojo. Ja, oziroma včasih skrijejo sojo tudi za kaj druga. A res? Bova potem mogoče kasneje malinko več o tem povedala. Trdi sir, je to enako tofuju? Je en del, se pravi, iz tofuja se tudi dela, ampak je še dodatno, dejansko procesirano. Sladoled si ga že jedo kdaj iz tofuja? Ne, dejansko ne, sladoled iz soje. Pardon. Jaz osebno se zelo, zelo izogibam soji. Tako da večine stvari ne jem. No. Čisto tak, če se le da. Je pa res, ko bomo videli, vsakdo je že jedo sojo, garantiram. Tudi jaz, ko sem prepričana sveto, da je nisem. Tudi ti. Ok, to pa komaj čakam, da mi to poveš. Tofu smo omenili, sojina moka, moka v smislu tak za kruh in podobno, pač ja, navadna dejansko, moka. Dejansko zelo, zelo dosti moke dodajajo tudi k pekovskim izdelkom sojine moke. Ne morejo čiste moke dajati, zato ker so potem dejansko okus ni ravno takšen. Ljudje potem zavračajo zaradi okusa takšne izdelke, ampak se pa sojina moka kar močno meša zraven pri raznih pekovskih izdelkih. Sojini oreščki, to misliš takšne podobne, kot so, ne vem, lešniki, mandlji in podobno, kot ti svetuješ, da za zajtrk pojemo eno pest? Take stvari se dajo soje narediti, sem, da so zelo, zelo procesirane. Ne? Torej spet ne raje sojinih oreščkov? Ne, nič od tega tukaj jaz ne bi svetoval, definitivno se držite, če se le da. Posušena soja? Ja, dejansko je tudi lahko neke vrste orešček potem, no, če je posušena, no, v tem smislu. Ne? Ok, gremo naprej, še jih imamo. Sojina margarina že itak ne? Ja, ali tudi večina margarin je danes narejena vsaj delno iz soje. Spet je tak, olje kot takšno sojino se zelo, zelo hitro pokvari. Tudi zaradi tega, ker je tega olja ogromno in so ga mogli spraviti v promet, ker drugače je bil pač odpadek pri proizvodnji, so začeli sojino olje hidrogenirati. To pomeni? To pomeni, da ga dejansko z vodikom obstreljujejo, da spremeni strukturo maščob. Se pravi, dejansko naredijo iz večkrat nenasičenih maščob, se pravi, omega 6 je večina notri, naredijo neke vrste nasičene maščobe. Niso prav nasičene, ampak so dejansko transmaščobe. In te transmaščobe so nefleksibilne. Dansko, kar je, bolj ko je maščoba hidrogenirana, bolj je trda. Ne? In zato mogoče tudi piše, kdaj gor delno hidrogenirana maščoba, tista še ni nujno, da je čisto trda. Ne? Ker sojino olje je tekoče. Če hočemo margarino narediti, jo moramo neke vrste strtiti. Margarina v začetku, ne, se pravi, če smatramo margarino kot nek nadomestek masla, ki je iz rastlinske maščobe narejen, potem margarina ravno, se pravi, ravno to. Ne? In zdaj olje ne more biti. Ne?
Zaradi tega tudi, se pravi, dejansko strdijo sojno olje, primešajo običajno še katero drugo olje zraven, recimo sončnično. In potem se pač to kot margarina prodaja. Hidrogenirano olje smo ravno kar povedali, sojini namazi v smislu kakšne kot neka pašteta namaz, verjetno? Seveda, ja, sigurno lahko, z ogromno okusije tega. Zdaj, hidrogenirano olje ne nastopa samo kot margarina, kot takšna, ampak hidrogenirano olje pa je dejansko v čokoladi. Res? Ja, kar dosti je recimo tega. Kaj je recimo pri teh hidrogeniranih maščobah, dajo en taki specifičen občutek v ustih, ki dejansko nam odgovarja po okusu, če gledamo. Torej čisto psihična varianta. Ja, ja. Ne, ko se mi sploh ne zavedamo, tisti, ki to prodajajo, pa to dobro vedo. In tega je ogromno. In tudi hidrogenirano sojno olje, pa na splošno sojno maščobo zelo dosti krat skriva za rastlinsko maščobo. Se pravi, če na deklaraciji piše rastlinska ali pa maščoba, je zelo velika verjetnost, da je sojna. Ni 100%, je pa zelo velika verjetnost. Zaradi tega, ker sojno olje, tako kot smo rekli, dansko nima tistega pravega okusa, dobrega, da bi ga ljudje kot tako kupovali, si videla že kdaj v trgovini sojno olje, slučajno ali pa kaj takšnega. Sploh nisem pomislila, ko grem v trgovino, da bi sploh zavila kam kjerkoli je soja, res, ne vem ampak zakaj. Čisto tak, zato, ker vsebuje, recimo kar nekaj omega-3 vsebuje tudi, 8% približno, in se zelo, zelo hitro pokvari. Sploh pa že sam proces ekstrakcije olja dejansko pokvari sojno olje in potem ima, res nima dobrega okusa. No. Teksturirane sojine beljakovine, kakšne so to? Tukaj lahko mogoče jih kar združimo, se pravi, malenkost je samo razlike pri procesiranju kot takšne. Ne? Okay. Tudi koncentrat sojnih beljakovin pa izolat sojnih beljakovin, mogoče zdaj niso vse stvari iste, ampak lahko jih pa mogoče kot kar eno zadevo. Dejansko so to, recimo, tiste ta glavne beljakovine so dejansko pobrane iz soje, odstranjena je včasih maščoba, zmeraj ne, lahko ostane notri. Ogljikovi hidrati so odstranjeni predvsem, zaradi tega, ker ogljikovi hidrati so tisti, ki največ, tak bi rekel, akutnih težav povzročajo soji, ne, zaradi tega, ker zelo, zelo napenjajo. Dobro, do tega še prideva. In potem se te stvari dodajajo v čokoladice, recimo, ki se kot zdrave čokoladice potem prodajajo. Dojenčkove formule so narejene potem iz tega. Ne vem, če sem jaz to prav razumela. Oni vzamejo iz soje beljakovine in jih dajo v neko drugo hrano, ki jo mi jemo. Ja, no, saj to dejansko, procesirana hrana, dejansko to je, se ne delajo tudi ne to samo iz soje, se delajo tudi to iz mleka, recimo, ne? Ali pa iz jajc. Kaj smo lahko alergični na sojo? Soja je dejansko en izmed glavnih, sodi med res večje alergene. Sam potem je to nekdo, ki ve, da je alergičen na sojo, ne piše pa na tej nalepki etiketi, da je not soja, to ne sme biti. Ma velik problem. Zelo, zelo velik problem. Zaradi tega tudi se dejansko označuje zdaj, da kot pri alergeni morajo biti našteti in je tudi potem vsebuje sojo. Ne? Čeprav mogoče je na deklaraciji kot taki ne bote našli. Ne? Ampak že tak je, soj in lecitin je ravno tak soja. In nekdo, ki ima res, res močno alergijo na sojo, je lahko tudi na soj in lecitin alergičen. Kaj pa je sploh lecitin? Soj in lecitin je pa en del maščob. Ni sam, ni maščoba, dejansko se pa uporablja kot emulgator, se pravi, da pomaga narediti maščobe neke vrste, da se premešajo z vodo, ker maščobe ne moramo zmešati z vodo. Torej so topne zaradi lecitina. Ja, razmešajo se, strukturo dobijo drugo. Recimo tudi tak, če imate, kaj bi bil nek zanimiv primer, recimo, če imate kakšna ta masla, ki so arašidovo maslo ali pa kaj takšnega. Ne? To je dobro. Ja, je dobro. Če imate arašidovo maslo čisto naravno kot takšno, pa ga pustite, ne vem, kakšen teden dni ali pa kaj takšnega stat, se bo dejansko naredila usedlina, pa se bo olje izločilo, tako zgoraj boste imeli zmeraj malo olja. Če tukaj notri dodatimo soj in lecitin recimo, ali pa lahko tudi kateri drugi lecitin, se bo dejansko ne bo to ločilo. No. Aha, sojne formule za dojenčke si pa že prej omenil.
Ja. Smrt za naše dojenčke, na grob način povedano. Torej, ne dajati sojnega mleka malčkom. Ok, to smo zdaj pogledali kar nekaj oblik, v katerih soja nastopa. Zdaj si bomo vzeli en kratek odmor, Sandi. Potem pa bomo še preverili kaj zanimivega. Namreč o soji bomo danes govorili kar celo uro. Toliko zanimivega, poglejte, če ne verjamete, vse to piše. In veš, kaj še ti lahko povem? Jaz sojo vedno z vegetarijanstvom povežem. Zakaj? Dejansko zaradi tega, ker se soja promovira kot edini popoln vir beljakovin iz rastlinskega sveta. Kje najpogosteje še danes jedo sojo? Je to Bližnji vzhod, Amerika, ker jo tam pridelujejo, kot si rekel, ali pa tudi mi Evropejci vedno bolj sojo uporabljamo? Definitivno Amerika prednjači tukaj. Ja. In to daleč. Čeprav vsi pravijo, na, ne vem, v azijskih državah in tako naprej jedo ogromno, ogromno soje, ampak Američani jih daleč, daleč prekašajo danes, čeprav se tega verjetno niti ne zavedajo prav. Jaz sem tukaj našla na spletu eno raziskavo, 1,5% pojedo Kitajci, kalorij iz soje, iz svinine, 65% jedo pa večinoma le tradicionalne vrste soje. Jaz bi pričakovala, da so Kitajci tisti, ki največ tega pojedo. Dejansko ne. Raziskava, mislim, da je bila, to je bilo delano leta 77. Ja, res je. Je dejansko pokazala, da je približno v poprečju prehrana Kitajca, se pravi, če gledamo kalorije, 1,5% kalorij samo, ne, iz soje. In spravi, zdaj, da si ljudje znajo to predstavljati, čez 60% kalorij pojejo iz svinskega mesa. Ne? In tudi na Japonskem ni toliko različna. Ne? Zelo, zelo dosti krat se Japonska daje kot primerjav, tam je pa zelo, zelo malo raka in tako naprej. In ljudje zdravo zelo življenje, dolgo živijo. Suhi so. Ja. En del na Japonskem je res takšen. Ampak dejansko stvar ni povezana z sojo, sploh pa ne izključno sojo, če še tako gledamo. Še zmeraj je soja ni toliko prisotna, ni vsakodnevno prisotna in vedno je ob soji še nekaj drugih beljakovin, predvsem morskega izvora. Ne? Tako da nekdo, ki reče, da je soja tista, ki dejansko povzroča dolgo življenje, naj se malo vpraša, dejansko gre za en kompleksen način življenja tam. Tudi nivoji stresa so v tistih področjih zelo manjši. Pa tudi tako, če gledamo Japonsko na splošno, sicer mogoče se promovira, da Japonci nimajo toliko raka, ne? Ampak vse skupaj je samo statistika. Dansko prikazujejo določene vrste raka, ki so v Ameriki više, so na Japonskem niže in tudi obratno. Ne? Japonci imajo določene vrste raka, ki so na Japonskem više, pa so v Ameriki niže. Torej, pravzaprav gre za eno takšno marketinško zavajanje spet. Oziroma, eni vzamejo en del, drugi vzamejo drug del iz teh raziskov in potem delajo primerjavo. In tega je pri soji dejansko ogromno. Res? Ogromno je zavajanja. Tukaj zadaj je zelo, zelo močan lobi. Točno tak. Točno tak. Je ravno zato mogoče soja tako priljubljena ali pa tako uporabljena, ker če ne bi mogoče mediji ali pa zdravstvo ali kdorkoli to promoviral, verjetno ljudje tega niti ne bi prišlo to do nas. Sigurno, da ne. Zdaj, tako je, soja dejansko ni bila popularna, dokler je niso mediji spravili tak daleč, da ljudje mislijo, da je dejansko zdrava. Da predvsem, kaj je bil tisti preboj soje, je bil tisti, da dejansko soja deluje proti srčno-žilnim boleznim. Pa torej ne. Raziskave so tukaj zelo, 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 zelo mešane, različne. Ne? Okay. Tako da, če gledamo eno stran, mogoče ja, po drugi strani pa lahko tudi več težav povzroči. To so zelo mešane in tukaj sigurno si soja ne zasluži tega naziva in tudi objavlja, ker dejansko lahko kot nekaj zdravega, dobrega, vitalnega in podobno. Ja, v Ameriki dejansko lahko na sojne izdelke napišejo, da znižuje holesterol ali pa da. Pa je res ali ni res? Po eni strani ga, določene snovi ga lahko, ampak soja kot takšna ga ne. Ne? In to je spet zavajanje. Recimo saponini iz soje, ne, ki so prisotni kot takšni, ga lahko
zmanjšujejo. Ampak povzročajo še pa en kup ostalih težav. No, do težav, ne? Zdaj si mi dal dobro istočnico, režija, prosim, dajmo pogledati zdaj tiste negativne učinke soje. Zdaj jaz verjamem, da obstajajo ljudje, ki se s tem, Sandi, ne bodo strinjali, ker pač prisegajo na sojo. Ne? To je pač stvar posameznika in podobno, ampak negativni učinki soje so beljakovine v soji, maščobe v soji, vse to ima torej negativne učinke. Ali kaj? Ja, zdaj, mogoče, če greva samo malenkost te stvari skozi, beljakovine bodo dejansko koristne, no, kot takšne. Uh-huh. Ampak kaj sem hotel s tem povedati, je to, da se soja promovira kot nek vir beljakovin, ki je enako kvaliteten, kot so recimo živalske beljakovine. Pa ni res? Ni popolnoma res. Ne, tukaj obstaja nekaj različnih principov ocenjevanja kvalitete beljakovin in v enem od teh sicer soja rangira na enakem nivoju kot recimo mlečne beljakovine ali pa beljakovine iz mesa. Pri vseh ostalih je pa daleč, daleč zadaj. Tukaj imam napisano, da lahko sojni izdelki vsebujejo od 2-80% beljakovin. Ja, to so sojni izdelki, odvisno zdaj. Se pravi, sojn izolat bo vseboval 80, sojno mleko bo vsebovalo 2% beljakovin. Aha. Samo. Ne? Teda okay. Zato soja kot takšna vsebuje nekaj čez 30% beljakovin v osnovi, ne? Sama uh-huh. soja, takšna, ki zraste. In kaj je problem teh beljakovin? Zdaj, če gremo gledati, kaj dejansko moramo dobiti, kar se beljakovin tiče. Ne? Moramo dobiti vse esencialne aminokisline. In v rastlinskem svetu je problem tega, da dejansko nobena rastlina nima vseh esencialnih aminokislin, ki jih naše telo rabi za razvoj. Uh-huh. Soja je edina, ki dejansko ima vse. Koliko so pa res prisotne, ne? Ker so pa tudi razmerja tu pomembna. In soja ima vse ključne aminokisline, ki jih rabimo, je pa metionin recimo je ena aminokislina, ki je zelo, zelo slabo zastopana vnotri. Je notri, teda ne moramo reči, da je ni, je pa dokaj malo in tukaj običajno nastane problem. Metionin pa je svet ena aminokislina, ki v telesu deluje kot ključni donator metilne skupine. Zdaj, spet gremo na metilacijo kot takšno, ki je, tako smo že prej povedala, dansko je to eno cela veja metabolnih procesov v telesu, ena ključnih, ne? Že če razstrupljanje gremo. Pomanjkljivo, še želiš kaj o beljakovinah povedati ali lahko greva kar na maščobe? Ja, dejansko to, da če gremo gledati biološko vrednost ali pa kjer je druge vrednosti pa primerjavo, je soja dejansko manj vredna beljakovina. Spravi, od začetka so se delale te raziskave na podganah recimo, ne? In podgane so se na soji zelo, zelo slabo razvijale, ne? Recimo v primerjavi z kazinom ali pa z kakimi drugimi mlečnimi beljakovinami. Tudi recimo ogromno, ogromno soje se dan danes da v prehrano živali. Ne? In tam vsi vejo, da morajo dejansko metionin dodajati. Tudi v vse dojenčkove formule je obvezno dodajanje metionina. Spravi, sojne beljakovine niso popolne kot takšne. Ne? In je dejansko vsaj metionin je treba dodajati. Še lizin je takšen, pa tudi BCAA-ke so nekoliko niže, no, kot je priporočljivo. Kako je z maščobami? O maščobah smo danes že kar nekaj povedala in maščobe so tukaj bile tista, kak bi rekel, rak rana industrije, ne? Kak jih dejansko spraviti v proizvodnjo, ker sojno olje se zelo, zelo dolgo ni uporabljalo. Ravno zaradi tega, ker je tako lahko pokvarljiva. In zato, ker ima potem, sploh ko se pokvari, je neznosnega okusa. In dejansko danes v procesirani hrani skoraj da ni, kak bi rekel, sojnega olja, ne, v kakršnikoli obliki, ki ne bi bilo pokvarjeno. Dejansko pri sami ekstrakciji se že sojno olje pokvari in potem ga dejansko prečiščujejo, parfumirajo, tak dalje, da dejansko ali, da odzamejo mu celoten okus, pa mu potem mogoče nekakšen drugi okus dodajo zraven in potem je to v nekih procesiranih, delno v procesiranih hrani zraven. Prej si rekel, da ima dosti omega-3, ampak da odvzemajo. To zakaj znižujejo? Namerno omega-3? Zaradi okusa.
Se pravi, približno 8% ima soja omega 3, se pravi, sojino olje je približno 8% omega 3 in potem to dejansko zmanjšujejo nekje na 3% dol, da je dejansko to olje užitno. Še vedno pa promovirajo, sojino olje ima dosti omega 3. Ne, plus tega še vedno je tukaj razmerje omega 3, omega 6 je neprimerljivo, no, z, če pogledamo, ne vem, mogoče lanjeno olje, da se vsaj držimo znotraj rastlinskih maščob. Torej, lanjeno olje je definitivno boljše. Definitivno je boljše, ampak če nekdo hoče dansko omega 3 dobiti, bi jaz vsekako priporočal ribje olje. Zato, ker je, recimo, ja. Ja, ker je, tudi zdaj, če ne gledamo samih razmerij, same maščobne kisline v omega 3 iz ribjega olja so dosti boljše. Zdaj, v lanjenem olju je predvsem ALA, ki se more v telesu še pretvoriti v EPA pa DHA, kar zna biti včasih tudi problematično. V ribjem olju je EPA pa DHA neposredno, se pravi, lahko res koristimo neposredno in ne rabimo pretvarjati dejansko teh stvari še. Ogljikovi hidrati, prej si že rekel, da napenjajo. Ja, ogljikovi hidrati so, dejansko problem ogljikovih hidratov so zato, ker so zelo, zelo sestavljeni ogljikovi hidrati notri. In telo rabi encime, da karkoli dejansko prebavi. Tudi beljakovine se dejansko preko encimov na aminokisline razgradijo, da jih mi lahko absorbiramo. Ravno tak se morajo ogljikovi hidrati kompleksni razgraditi na glukozo in fruktozo in tisti dve se lahko recimo absorbirata potem v telo. In to je problem zaradi tega, ker ljudje nimajo tega encima dejansko. Oziroma ga imajo v zmanjšani količini in potem te ogljikove hidrate bakterije v našem črvesju napadajo in potem je pač notri, kako bi rekel, temu nekšen ognjemet recimo. V našem telesu. Antinutrienti v soji. Antinutrient si že danes, ne, ja, besedo razložil. Zaviralci, proteaz, fitati, lektini, saponini, oksalati. Pojma nimam, kaj je to. To so ti glavni antinutrienti notri. Zdaj, zaviral, ki so slabi. Definitivno. Te zadeve so pa res vse slabe. Oziroma delno jih promovirajo tudi kot dobre. Ne? Spet marketinška poteza. Zdaj, zaviralci, proteaz, so to, kar sva že omenila, dejansko preprečujejo, vežejo se na encime, ki bi mogli razgrajevati naše beljakovine, to, kar sva rekla, ali pa tudi ogljikove hidrate ali karkoli drugega, se vežejo na njih in jih dejansko popolnoma onesposobijo. In potem prihaja zaradi tega do podhranjenosti. A res? Ja, dejansko lahko, če rečeva, če malo tak poenostavimo zadevo, več jemo, manj absorbiramo in smo dejansko podhranjeni. Vsaj v določenih hranilih bomo podhranjeni. Da ne bo zdaj kdo dobil ideje, da lahko na tak način shujša? Vsekakor ne, prej se bo zredil zaradi tega. No, ker dejansko to prihaja do podhranjenosti v ključnih, recimo, predvsem, kjer bomo podhranjeni, so kalci, železo, kakšen cink. In kosti, to so vse ključne stvari, to. Ja, ki tudi metabolizem pospešujejo. Ne? In zaradi tega se zmanjša metabolizem, ljudje se bodo dejansko redili zaradi tega. Torej, nekdo, ne, ki želi shujšati, se mu sojini izdelki vsekakor odsvetujejo, ti kot sestavljaš te jedilnike in to. Ja, jaz zaradi zdravja odsvetujem sojo kot takšno. Zdaj, da se sojo ne bi dalo hujšati, bi zdaj bilo težko rečeno. Ni to. To je tak je. Določen del teh antinutrientov je v soji zmeraj prisoten. V bolj procesirani hrani je tega še celo malo več, v tradicionalnih izdelkih je tega dokaj malo, teda tam do teh težav ne prihaja. Ne? Dejansko bo do recimo tudi vitaminov pa mineralov bo več v fermentiranih tradicionalnih izdelkih. Ne? V recimo v kakšnem sojnem mleku, če bo nekdo sojno mleko redno pil, pa se mu lahko zgodijo kakšne take zadeve. Jaz osebno sem že imel kar nekaj primerov strank, ki so dejansko se prehranjevale sojo, pa moram reči, da so vsi imeli probleme z železom v krvi. Vsi, kaj ki so redno jedli sojo. Kaj pa s holesterolom? Holesterol ni nujno, da je povišen. Lahko je povišen, lahko je znižan. Ne? Soja lahko v obe smeri vpliva. Zdaj, če bodo odvisno zdaj tudi kakšna podhranjenost, bo podhranjenost lahko poviša holesterol kot takšno. Lahko naredi probleme z jetri. Če bodo problemi z jetri, je lahko holesterol povišen. Določen del
Jaz običajno opazim znižan holesterol, kar je dejansko ni dobro. Moramo vedeti, da vseeno je, dejansko vsi steroidni hormoni, ki jih telo samo naredi, je narejeno v osnovi iz holesterola. Tako da, holesterol v osnovi ni naš sovražnik. Holesterol je naš sovražnik samo, kadar so prisotne razna vnetja v telesu. Jaz sem mislila, da takrat, ko ga je preveč. Ja, ampak zakaj se dejansko holesterol dvigne? Holesterol ni ključni krivec, no? Čisto tako, to je treba reči. Prvi, samo zniževanje holesterola je tudi ni pokazalo nekih velikih rezultatov pri zmanjševanju srčno-žilnih bolezni. Treba se lotiti teh stvari malenkost drugače. Pravi, če bodo kakšna vnetja, bo tudi z nizkim holesterolom dejansko prišlo do težav. Ja, jaz predlagam, da se teh stvari lotite sandijem, ker obvlada težke kovine, mangan, fluorid, aluminij. Soja ima kovine v sebi. Ja, že zaradi procesiranja kot takšnega, pa tudi sama soja ima dejansko, že sama kot taka vsebuje. Ne? Predvsem, kje je tukaj res, res težava, je pri dojenčkih. Spet, ja, tam, novi revčki. Ja, soja. Seveda, se tudi njihova telesa niso pripravljena na to. Jetra še ne delujejo tako treba in te stvari težko spravljajo iz telesa. In mangan, fluorid pa aluminij so dejansko vsaj 20 do 30 krat višji v dojenčkovih formulah, kot pa recimo v materinem mleku. Alergeni. Prej sem te že vprašala, ne, če obstaja alergija na sojo, pa si rekel, kako med 7 najbolj alergenimi? Ja, dejansko se pravi, tiste 7 do 8 ključnih ne, alergenov se smatra, je dejansko tistih, ki lahko povzročajo anafilaktični šok, se pravi, tisto najhujši odziv telesa in s tem tudi lahko smrt takojšno povzročijo. Ne? Ja, ko smo o alergijah govorili, sem si neke stvari zapomnila in sem potem to povezala in sem šla malo na splet brskat, da vidim, ne, kje, v kateri hrani bi se lahko to skrivalo, ne, ki jo jaz recimo jem, ne, pa bi lahko bila posledično alergična, ne, ker sama ne vem, če sem na kaj alergična. Ne, in tukaj sem našla na internetu hamburgerji, napitki, čokolade, kruh in pekovski izdelki. Ja, to so recimo ene take stvari, ko si moče ljudje ne bi mislili, da lahko sojo ker jemo vsak najdejo. Dan dejansko, ne? Mislim vsak dan, jaz upam, da ne hamburgerja vsak dan, ne? Ampak dejansko obstajajo tudi metode ekspandiranja mesa z sojo. In čist tak, sicer stvari te se pri nas ne bi smele delati, ampak tako, kako sem jaz slišal, tudi se kakšen mesar tega kdaj loti. Ne? A, res? Ja, dejansko neke vrste stisnejo sojo notri in jo potem v meso kot takšno. Da, tu znajo biti problemi. Sploh pa, ko je pa mleto meso, pa soje ni tako težko dodati sraven in se tudi res, skrije. Ne? Se pravi, vsaj en del. Soj in lecetin je, če boš daj malo deklaracije brala, boš videla soj in lecetin je v ogromno stvarih. Ok, ja. Fitoestrogeni so še eni takšni slabi fantje. Kaj sploh so fitoestrogeni? Fitoestrogeni so pa ravno te stvari, ki simulirajo estrogene v telesu. Zdaj, lahko delujejo zelo, zelo različno. Se pravi, lahko se dejansko vežejo, dejansko so po sestavi, ja. Ne, po kemijski sestavi so sorodni estrogenom, ki jih naše telo proizvaja. In zaradi tega se lahko vežejo na estrogene receptore v telesu. Lahko simulirajo estrogene kot takšne, se pravi, da dodajajo učinek estrogenov, kot da imamo več estrogena v telesu, lahko pa pokrijejo receptorje in preprečijo, da se naš estrogen veže na receptorje. Ne? In potem pa dejansko imamo pa zmanjšano delovanje estrogena, tako da v obe smeri lahko deluje. In, sploh pri otrocih, pri dojenčkih je to velik problem. Ali soja dejansko res lahko, tako sem prebrala, pospeši nastanek kakšnega raka ali ne? Raziskave tukaj so spet take, zelo, zelo, ene kažejo na to, da lahko, ja. Ene kažejo, da zavira. Tu je v tem trenutku prava zmeda. Ne? Kaj se dogaja? Industrija zelo, zelo dosti raziskav sponzorira. Spravi, da denar in
Potem, ko da denar, se dosti krat dogaja, da tudi niso recimo, študije narejene tako, kot treba, objektivno, ali pa niso poročane. Recimo, zelo dosti se dogaja, da ljudje berejo, zdravniki ali pa kdorkoli se s tem ukvarja, samo abstrakte. Se pravi, to je dejansko tisti izvleček, kratek, ki ga ne, in študije sploh ne grejo. Dogajalo se je to, da so razne študije sploh niso povzemale vsega, ampak da so v abstraktu bili dejansko navedene samo pozitivni učinki svoje, negativni. So bili sicer navedeni potem študiji naprej, ampak noben ni bral. Noben ni bral, ja, ne, takšne stvari. Zdaj, če se vrnemo nazaj na raka, predvsem, kjer se kažejo stvari zelo, zelo pozitivno povezane s tem, da soja povzroča raka, je ščitnica. Aha, torej negativno vpliva na ščitnico. Negativno, ja. Kar nekaj stvari recimo vpliva negativno na ščitnico, in lahko povzroča tudi golšo. Kaj je to? To je ta povečan, spravi, ko, ne, ta grl, dobro, tu, recimo, to, ja. Ne, tako golša. Tega je sicer pri nas razmeroma malo, dan danes pa tudi v svetu. Glavni vzrok golše je dansko pomankanje joda. Čisto tak, ne. Ampak tudi soja kot taka lahko dejansko golšo, in tudi golša je povezana z ščitnico, dejansko gre za povečano. Še eno stvar sem prebrala na spletu, da bi naj soja vplivala na reproduktivne organe. Prej si že rekel, da lahko deklice dobijo dosti hitreje menstruacijo, že kaj pri 8 letih. Ja. Lahko se vrnem samo malo še izvoliš na raka nazaj. Drugi rak, ki je zelo, zelo pozitivno povezan z sojo, je pa dejansko pankreas. Pankreas... Slepič? Ne. A kako se že tisto imenuje? Trebušna slinovka, v glavnem tisti del. Ne? Točno, vidiš. Ja. Super, da si tukaj. Glavna vloga pankreasa je tudi izločanje encimov. In kaj se dogaja? Se pravi, ti antinutrienti, o katerih sva govorila, se vežejo na encime in pankreas mora delati. Dosti več encimov mora proizvesti zaradi tega. In zaradi tega pride do hiperplazije, se pravi povečanja celic in tako naprej. In to je dejansko osnova nastajanja raka tudi. Tako da zelo dosti povzroča tudi raka na, se pravi, pankreasu kot takšnem. Problem je tudi z recimo pri oksalatih, ki sva jih prej malo preskočila v soji, recimo z ledvičnimi kamni. Ja. No, te pa sedaj kar vrniti za minutko, dve na to, kaj sva preskočila. Oksalati kot takšni vežejo kalci na sebe. Po eni strani preprečujejo absorpcijo kalcija že v samem črevesju. Ja. Se pravi, lahko povzročajo osteoporozo, vsekakor, če niso deaktivirani, ne, pri procesu, pri procesiranju soje. Po drugi strani so pa oksalati tisti glavni sestavni del, ki povzročajo ledvične kamne. Ok. Lahko greva zdaj na reproduktivne organe, ali si še kaj pozabil povedati? Danes sva kar dosti stvari sva tako spustila. Tega je ogromno. Soji bi lahko ogromno in ogromno govorila. Pa če bo treba, bomo še. Vi pozorno poslušajte, in če bo kakšno vprašanje, nam lahko kar zdaj že pišete, pa bomo Sandijem poskrbeli za odgovore. Reproduktivni organi, Sandij. Ja. Tukaj, če gremo gledati, recimo, govorila sva že pri deklicah, ne? Se pravi, tam se lahko dogaja, da prihaja dejansko do tega, da nastopi, se pravi, prezgodna prva menstruacija. Pri 8 letih se že pojavlja prezgodni, čisto tak, se pravi, prsi kot takšne. Kako vpliva na plodnost? Ja, bo prej negativno kot pozitivno vplivala, vsekakor. Ravno zaradi tega, ker recimo, če samo pogledava, kontracepcijske tabletke so dejansko estrogen, pa progesteron še nektere tudi. Ne? Se pravi, dejansko vnašamo določene hormone povišene v telo, in s tem lahko tudi za sojo naredimo, če dejansko res jemo veliko, veliko soje. Kako pa pri fantih vpliva? Prej sva že omenila, da mogoče bolj spodbuja neko ženskost pri moških, ne, kot pa samo moškost. Pri dečkih se to očitno potem takem fest lahko pozna. Vse pozna, ja, sigurno. Zdaj, en del je povezan recimo tudi z tem, da dejansko upada število... Rojstev fantov? Ne, število semenčic recimo v ljudeh. Približno na 50% smo,
če gledamo stanje izpred 70-ih let. Torej ste moški zaradi tega tudi manj plodni? Ja, libido lahko zmanjšuje, testosteron lahko zmanjšuje. Dogajalo se je tudi to, da se pri močni prehrani z sojo, da so se fantki rojevali z nepravilno razvitimi spolnimi organi. Zakaj potem toliko ciljajo na dojenčke, če pa je vse negativno za njih? Zato, ker mamice so prepričane, da je to dobro za otroka in valjda vsaka želi samo najboljše svojemu dojenčku? Ja, ravno s tem zavaja ljudi. Ne? Marketing je enostavno. Treba je prodati. Soje je ogromno, pocenijo je proizvest in skozi je proizvedena, jo je treba tudi prodati. Tukaj pravi, združenja soje so zelo, zelo močna in tudi pri vseh svetovnih agencijah, ki dejansko potrjujejo recimo ali pa dovoljujejo neko hrano ali pa kakršnekoli trditve na hrani, so zelo, zelo močno integrirani. Ja, kaj nam pa potem, recimo na podlagi današnje oddaje, da je nekdo začel bolj razmišljati o soji, jo zdaj uživa in si reče, zdaj pa jo bom zmanjšal ali pa izpustil popolnoma, kolikor se jo da sploh popolnoma se izogniti. Zdaj praviš, na deklaracijah ne napišejo vedno, da je. Kako naj jaz, navadni smrtnik, nimam, dobro, zdaj nekaj malega vem, ampak načeloma pojma o tem, jaz preberem in verjamem. Ne? Se tak je, na deklaraciji bi dejansko moralo pisati. Ne, da je, se pravi, pri podatkih o alergenih, ne, ja. Se pravi, dosti krat zdaj piše tudi, vsebuje mleko, vsebuje sojo, lahko vsebuje sledove soje, recimo. Ne. Tako da, predvsem, to je ena od prvih stvari, ki jih je treba. Potem, prebrala sem, da bi naj bila tudi v embalaži soja. Ja, recimo kot lepilo se lahko soja uporablja. Res? Ja. To je bilo tudi en prvih stvari, ki so jih začeli tako komercialno sojo uporabljati, je bila ravno za... Vse stranska, škoda, embalažo. Da ni bolj pozitivna, ne? Celo avto so že naredili iz soje. Res? Recimo Henry Ford je bil zelo, zelo močen zagovornik soje. Ne? Pa prvi je bil pa Kellogg, ki je, spravi poznamo ga potem Kellogg's muslih in tako na kornfleksih. Ja. On je tisti, ki je dejansko prvi začel z promocijo močno soje v Ameriki. Henry Ford je bil potem naslednji. On je delal, on bi vse iz soje naredil. Henry Ford se poznamo avto Forde, ne, kot takšne. On je dejansko en celi avto naredil iz soje. To pa moram pogledati na Google. Plastiko iz soje. Kar dejansko kaj, zdaj, če boš rekel, da lahko vdihavamo tudi, ali kaj? Kaj, moko pa res lahko vdihavamo. Točno, vidiš, moka ja. Je sojna. Kaj pa poljubljanje potem takem, če nekdo je ali pa ne vem karkoli? Zdaj tak je, tukaj sicer ne poznam, pa mislim, da ni znan trenutno noben primer še, da bi nekdo umrl od tega. Ampak je pa znan primer, se pravi, dejansko alergijske reakcije, smrtne alergijske reakcije zaradi poljubljanja, ampak na arašide. Arašidi so moče malenkost močnejši alergen še od soje, ampak je pa tudi tak, da nekdo, ki ima alergijo na arašide, ima dosti možnosti, da bo imel tudi na sojo. Torej, pride nekoga danes večer poljubite, za lahko noč preverite, če ste alergični na arašide in ga vprašajte, če jih je jedo. Ni smešno, umrli so že zaradi tega. Ja, ja, je, nekaj smrtnih primerov je znanih zaradi poljubljenja. Ja. Pa še na en pojem bi še želela ti zadnje minute izkoristiti, sem naletela, ko sem o soji malo brala, izoflavoni. Ja, dejansko soji sodijo med te estrogene, no? Med fitoestrogene. Okay. In so dejansko najmočnejši fitoestrogeni so dejansko izoflavoni in tudi najbolj zastopani v soji. Torej, to so taki slabi fantje. Ja. Slabi fantje, dobro. Tukaj imaš nekaj primerov. Aha, se vidim, da si tudi ti našel ta pojem. 2 kosa kruha, 4 miligrama. Kaj to pomeni? To je, koliko dejansko je izoflavonov v 2 kosih kruha. To so bilo 4. Katerega kruha, recimo? Ne, gremo, se pravi, o sojnih izdelkih govorimo. Aha, ne? Okay. O sojnih izdelkih govorimo. Torej, v sojnem kruhu, narejenem iz sojne moke, v 2 kosih kruha 4 miligrame. To je dosti? Ja. To še ni dosti, ne? Dobro. Ampak je pa že nekaj. Nageci, pol skodelice, 15. Miso, ki smo ga že prej spoznali in bomo kmalo videli tudi, kako izgleda, 21, tofu 28, doktor soj čokoladice, nikoli slišala za to?
Ja, so bolj ameriške zadeve, tam so vseeno te raziskave delane malenkost bolj, ampak lahko rečemo, da tudi so ostale čokoladice. Treba je paziti predvsem veliko teh čokoladic, ki se prodajajo v športnih trgovinah ali pa v recimo beljakovinske čokoladice, tudi v katerih drugih supermarketih in tako naprej, vsebuje sojo. Tudi tvoje čokoladice, ki jih ti včasih tudi z mano na treningu poješ? Jaz ne jem čokoladic sojo, tako da tudi tebi jih ne dam, ampak ja. Lahko pa torej najdete torej tam, ok? Še imamo nekaj primerov, da boste videli. Režija, prosim, kar naprej. Soj in sir, ne? Prej sva ga že omenjala, 31 mg, sojino mleko 45, tempeh kuhan 53 in soj in čips obstaja. Tudi soj in čips obstaja, ja. 54 mg. Ampak to samo pol skodelice, ne? Kdo samo pol skodelice poje? To govorimo, kaj eno pest, to ni, takšno, to ne? To ni nič, ja. Ja, ko Natalija odpre vrečko čipsa, je ni, ne? Tako da pol skodelice, no. Se ne, da bi ampak jaz jedla tudi, čips. Ampak tudi si že pogledala, kdaj, koliko je dejansko porcija čipsa? Ne. En celi paket sigurno, ne. Kalorij? Ja, pa dvomim, da kdo ne poje celega. Ne mislim kalorij, ampak ja. Čisto tako, ker dansko delajo porcije, ne. Koliko bi bilo smiselno, ampak kdo poje 15 čipsov, recimo. Čipska je to. To ni na mojem jedilniku. Ok, Žija, prosim, dajmo pogledati še, ker smo na začetku. Tukaj, ja? Recimo ti izoflavoni kot takšni se zelo, zelo promovirajo recimo za ženske v menopauzi. A res? Ja. In se jih tudi da dejansko kupiti kot dodatek. Pa je to pametno ali ne, torej? Tak je, jaz mislim, da mogoče malo tradicionalnih sojinih izdelkov za ženske v menopauzi je mogoče lahko koristno, ampak čisto tak, študije niso dale nekih konsistentnih rezultatov, da bi kakorkoli zadeva pozitivno vplivala. Menopauza je del staranja, nič ne moremo. Sicer me vprašajte, čez ne vem, 30 let bom verjetno mnenje spremenila, ampak to je naravni proces, ne? Zakaj bi zdaj... Ja, je naravni proces, ampak se pa ga da zelo dobro oblažiti, ampak jaz ne bi svoje mogoče za to bi kdaj o menopauzi lahko govorila, Sandi? Zakaj pa ne? Zakaj pa ne, ne? Kako jo oblažiti? Ne? To bo zagotovo zanimivo. Tukaj imamo zdaj še nekaj primerkov, da boste videli, ko smo prej govorili o kakšnih oblikah vse sojo poznamo, to je tako imenovan NATO, vidimo riž, NATO je to zgoraj, ne? Kar je... NATO je dejansko tukaj, NATO je tisto tako sluzasto, ko se tako vleče skozi. Aha, to je tisti mali, kot neka omakica. Ja, dejansko z To že ne zgleda dobro. Ja. Ok, gremo naprej. Imamo še, tako izgleda soja. Tak soja zraste, ja. Torej dejansko jo kaj pobirajo, jo ročno nabirajo? Enako kot fižol. Aha, stročnica torej, ja. Ne, smo že prej rekli. Tofu, tako izgleda sir. Tak izgleda sir. Tofu, ja. Ne? Tofu je neke vrste sir. Tempeh, ja. Kaj pa je to? Tempeh, to pa je ta indonezijska varianta, fermentirana. Aha. In čisto tradicionalno, to, kar vidiš, kar je zeleno, so dejansko bananini listi. Aha, ja. Torej se poje dejansko to, kar je ovito v bananine liste. Ja. Je se kar tako surovo ali je to iz tega se kaj dela? Lahko se kuha, ja. Aha, dobro. Imamo še kaj režija? Imamo miso. Ja, miso je, se pravi, taka to pasta. Na tržnici verjetno prodajajo, ne? Teh znanih kitajskih in to, ko pa vidiš. Moram reči, če bi recimo, da bi šel nekam na Japonsko ali pa kaj takšnega, bi verjetno miso poskusil, evo, čisto tako. Ampak bi ga poskusil, če bi našel enega tradicionalnega. No, če ga najdete, dajte poslati eno skodelico nam, pa bomo mi dali Sandijo, pa naj on preveri kakšnega okusa. Ti už takšen, kaj so imeli, dvorne pokuševalce nekoč, ne? Veš, če je hrana zastrupljena na dvorih. To boš ti, veš? To boš ti živin pokuševalec soje, malo se jaz šalim. Jaz vse poskusim. Ti vse poskusiš? Ja, seveda, ne, sej potem lahko iz prve roke poveš, kaj je vredo in kaj ni vredo, ne. Tako da do zdaj ti dobro gre, glede na to, da si tukaj, ne. Še sem tu, ja. Še si tu, ne, ne kaže ti slabo. Ok, šalo na stran, soja. Torej, danes smo jo, lahko bi še kaj zagotovo povedali, ogromno. Ampak predstavili smo jo, kot rečeno, pozitivne, negativne lastnosti, sami se odločite, ali boste sojo dali na svoj krožnik ali ne. Mene ni prepričalo, da bi jo jaz še naprej ne bom jedla. Čeprav očitno jo jem, ne, da bi sploh vedela, ne, kar je zaskrbljujoče. V čokoladi sigurno. Kaka čokolada, jaz ne vem, kaj je čokolada. Tudi čips ne vem, kaj je. Sandi, čez teden ni se mi dva zopet srečava. Že veš, o čem bova govorila? Malo bomo povedali nekaj o stresu, pa stresu? O burnoutu. To pa zelo poznam stres. Verjamem, da tudi vi, tudi tebi se malo tak na podočnjakih že pozna, tak da... Se ti zdi? Ja. Stresni časi so. Res je. Sandi, hvala lepa za danes. Čez teden ni se vidiva.
Hvala lepa tudi vam. Če ste katero od oddaj zamudili, najdete jo na YouTube-u www.youtube.com/poševnica ziva oddaja. Če imate kakšno vprašanje za Sandija, lahko tudi njegovo spletno stran obišete www.bitenc.net, lahko pa tudi nam pišete ziva@rts.si. Ogromno možnosti, nobenega izgovora, da rečete, tega pa nismo vedeli. Tukaj smo, da vam svetujejo strokovnjaki, jaz vas pa samo med sabo povežem. Super, jutri bo sreda, fenomenalno, kinologija, zanimivo bo, pa tudi o mucah bomo govorili, tako da jih ne bomo zapostavljali in ospredje vedno postavljali samo pse. Bodite lepo.